Robotika definitivno lahko obogati učne programe za odrasle in tudi za vse generacije, bi rekla, no. Ker robotika je ena izmed najhitreje rastočih tehnologij in močno že spreminja naše življenja, zelo močno že spreminja naše delovne procese. Smo pa res tudi edini v Sloveniji, da imamo tak način predstavljanja robotov in tak nabor robotov, ne. To je pa tudi naš najnovejši član naše robotske druščine, robotski pes podjetja Unitree, mi smo mu dali ime Mobi. Robotski pes, katerega uporabljamo tudi za izobraževanje in približevanje robotskih tehnologij, ter na tem robotu mi demonstriramo tudi vse tehnologije, ki so v robotu. Tako uporabljamo ga kot res en tak izobraževalni robot, pa tudi za približevanje robotskih tehnologij širši javnosti. Tako da moram reči, da prvo so kakšni odpori, potem pa, ko v živo spoznajo tega psa, pa ni, ne, pa vsi slikajo, ne, pa kako je cute. Ko pridejo k nam in vidijo te robote in vidijo moj prvo stran na PowerPointu, na prezentaciji, roboti med nami, kar grdo gledajo, moram reči, da ni vedno odbravanje, ne. Ampak potem pa, ko jim to predstavimo, ko jim razložimo, ne, potem pa praktično skoraj, da ni več, ne vem, mislim, da kar vsi, niso več tako negativno nastrojeni napram robotskim tehnologijam, ne? Ker pač to je treba ljudem predstaviti. Sej, od kje bomo imeli to znanje, ker v šolah ga ni, ne? Jaz mislim, da je treba se skloniti k človeku in najti področje, ki ga zanima. In potem na tistih njegovih interesih graditi, bodi si matematične zgodbe, bodi si tehnične zgodbe, bodi si razvijanje teh spretnosti. In tam potem zagotovo dobiš, zdaj bom rekla, jaz sem stara že, ne, če se generacija v mojih letih ne poleni ali pa če nima odnosa, jaz sem pa že v življenju tukaj naredil, da zdaj pa sam uživam, ne, to se pravi, če najdeš tiste ljudi, ki bi še nekaj počeli, ki so, jaz preprosto rečem, ki so radovedni, potem imamo tukaj široko področje, ki je odprto. Ampak roboti, ker so res že med nami, potrebujejo tudi družbeni kontekst, ne. Se mi zdi, da tukaj pa nekako mi vstopamo, ne, in imamo res izobraževalne programe za osnovne šole, srednje šole, univerze in tudi pač že za zaposlene, no, kako bom rekla, tudi ne tiste iz tehničnih poklicev, pa tudi domov upokojencev hodimo, ne, in predstavljamo robotske tehnologije. Starejše generacije je pa tako, ne, da jaz sem delala v verižnem eksperimentu v varstveno-delovnem centru, kjer smo medgeneracijsko prenašali tehniška znanja, ko smo bili od upokojencev do vzgojiteljic, do zaposlenih na Zasavski ljudski univerzi in smo s temi otroci fizično delali. Ampak mi vedno tem fizičnim izkušnjam dodamo in tehniko in sodobno tehnologijo. Potem smo pa mi pokazali, kako imamo žepno matematiko, učni pripomoček, kako imamo nek princip, predvsem pa kako imamo robotko Lili, ki tudi zapoje to pesmico in potem lahko s tem relativno enostavnim pripomočkom privzamemo nek vzorec, ki je enostaven za to težko področje. Tako da mislim, da in so bili zelo navdušeni nad tem, ne, in moram reči tudi očarani zaradi tega, ker so videli zdaj pa nekaj, kar lahko z didaktičnimi pripomočki tudi njihova znanja, ne glede na leta, podpremo zato, da ni vse tako težko, pa tako zares pa dobiš pravilen rezultat na konci. Ampak z vsakim novim robotom, ki ga dobimo, pride tudi velika odgovornost, ne. Okrog robota je potrebno zgraditi neko infrastrukturo. Naprimer, ko dobimo industrijskega robota, ne, to ga dobimo v škatli, ne. Je treba pač celo mizo, je treba potem se naučiti delati s tem robotom, je treba neko zgodbo narediti, je treba razviti nek program, da imaš kaj za pokazati, ne. Ker robot nič ne zna, ko ga dobiš. Robot je zelo butast, ne. Ni robot, ki ga dobiš, prižgeš, pa bo kar delal. Mislim,
ne bo, ne? Neki en program je treba skreirati, namisliti. Mi predvsem še zgodbe, ne? Če še zdaj neko novo tehnologijo približati širši javnosti, moraš tudi neko zgodbo, v kontekst moraš postaviti, ne? Da ima nek smisel. Ne? In zdaj mi imamo tukaj, ne vem, že kar niti štejem, ne? Veliko robotov, ne? In okrog vsakega robota, za vsakega robota pač imamo program, ne? Prav smo se mogli naučiti z njim delati in zgraditi neko infrastrukturo okrog vsakega robota. Tukaj imamo tudi en zelo zanimiv delujoč prototip, kjer robot toči pijačo, se pravi v epruvetah imamo zbrano pijačo, mi z mislimi lahko zbiramo pijačo. S tem smo tudi zdaj začeli izvajati team buildinge, ne, in je to kar zelo zanimivo za kakšna visokotehnološka podjetja, kjer mora kolega kolegu z mislimi zbrati to pijačo, ne, in kar potem tekmujejo med sabo, no, kdo bo boljši. Pa je ena taka zanimiva animacija, ob kateri spoznajo tako vmesnike med računalnikom in njihovimi možgani, kot tudi en kreativen način uporabe industrijske robotike, ne. Glede na to, da se mi borimo za čist temeljna znanja matematike, potem veste, da je ta inženirski pristop, ki ga imamo oziroma ki ga imamo skupaj, a ne tisti, ki zagotovo verjame v napredek, to se pravi napredka ustavili zagotovo ne bomo. Je pa tako, kot je Maša že rekla, ne, treba je razumeti stvari okrog sebe, bojiš se tistega, česar ne razumeš, in ko ti razumeš stvari okrog sebe, te ni več strah. Se to velja za vsa področja življenja, ne, tako da samo spremljati, gledati te novitete, imeti srečo, da živiš v takem okolju, kot smo mi, ker v bistvu skoraj dnevno je kaj novega, a ne, in združujemo ta zelo različna znanja, tako da jaz se ne bojim prihodnosti.